Zdravo. Iz ljubljanskega studija 136, to so Vesti na Vesti. Na ŠOS-u, študentski organizaciji Slovenije, zavračajo izhodišče zakona o malem delu. To naj bi nadomestilo tudi študentsko delo. Včeraj so zato pred parlamentom posipali pepel izhodišč novega zakona, da ne bi, kot pravijo, citiram, kateremu izmed ministrov in poslancov spodrsnilo na spolskem terenu. Konec citata. Minister za delo, družino in socialne zadeve Ivan Svetlik njihove očitke seveda zavrača. Mi verjamemo, da je treba študentsko delo urediti na novo, v korist študentov v prvi vrsti. Predlog, ki smo ga mi dali, ne zmanjšuje prednosti, ki študentsko delo za študente ima, odpravlja pa seveda vse tiste problematične plati študentskega dela, na katerega so študentje sami tudi bili pozorni. No, pri teh protestih in ocenah je vendarle treba tudi razlikovati med različnimi interesi. To so interesi študentov na eni strani, pa tudi interesi same študentske organizacije in tistih, ki od koncesij študentskega dela trajno, imajo trajne koristi. To so tako študentski servisi, kot seveda organizacije, ki se napajajo trenutno iz koncesijskih dajatev študentskega dela. Katja Šoba, predsednica ŠOS-a, pa pravi, da v boju za pravice študentov ne izključujejo niti referenduma, niti množničnih demonstracij, niti široke državljanske nepokorščine. Če ne bo dialoga z ministrom, pa bodo pozvali Svetlika k odstopu. No, ti pozivi so zmerom mogoči. Naš odziv bo, da bomo že v četrtek imeli z prvo skupino sveta študentov, vladnega sveta študentov, sestanek na to temo in v tej skupini bo priložno za soočanje vseh pogledov z študentske strani, pa z naše strani in seveda soočanje pogledov nas vodi potem tudi k rešitvi oziroma k kompromisom. Na ljubljanskem Gornjem trgu je odprla svoja vrata darilnica, kjer lahko pustite darila, ki jih ne potrebujete več ali pa jih zamenjate za darila drugih ljudi. Kot pravi Manja Porle, ena od organizatork projekta, tokrat prav zares ne potrebujete denarnice. No, sam osebno morate med sabo, če veš polcaj ostal, pa to. Gre pa za menjavo daril, čisto vse neprofitno, ker je v tem prazničnem času vse čist prenasičeno z nakupovanjem in so vsi živčni in zapravljajo denar. Tukaj pri nas se pač noč ne zapravlja, sam zbere si nekaj, kar ti ustreza in kar ima neko zgodbo in v bistvu darila z dušo že, ne, se tukaj dobijo. Vem, da je to v tujini že dalj časa prisotno, pri nas pa zdaj prvič to. Od bivših fantov, punc, do, ne vem, neke torbice, ki jo je ena nosila, pa je pač zdaj ni več všeč, mislim, zelo različno, no, res. Tudi seveda stvari, ki jim niso sploh nikoli bile všeč. Tako v bistvu darila, ki so jih enkrat dobili in se gor nabiru prah ali pa so jih uporabljali, pa jih zdaj nočijo več. Različno. Če bi radi skener, ki skenira A4 liste, a je večji od 3 A4 listov, mogoče katodni monitor, ki je večji od samega mene, a je samo 17 palčni, prijete na Vest, jemljemo vse razen živih živali. Včeraj so bili znani rezultati žreba za svetovno prvenstvo v košarki, ki bo naslednje leto v Turčiji. Poglejmo, kakšne so napovedi. Marko Bratuš. Slovenija bo igrala v skupini B z ZDA, Brazilijo, Hrvaško, Iranom in Tunizijo. To je dobro. ZDA bomo zgubili, Brazilijo bomo premagali, Hrvaško bomo imeli mejni spor, Iran rasturimo, ko prasce, pa Tunizijo tudi, po mojem. Okay. Sprav, kaj smo, drugi ali tretji? Jeee! Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. RTV Slovenija je zaradi domnevne razžalitve imena vložila tožbo zoper pevca Wernerja, ker je v oddaji Trenja označil emo za kuhinjo. Wernerjev odvetnik Franci Matos pravi, da je tožba nepotrebno razmetavanje davkoplačevalskega denarja. Werner pa, da ga ljudstvo podpira in da eme pravzaprav ne potrebuje.
Leta in leta se je zaporedoma to dogajalo, torej to se ni zgodilo samo enkrat, to se je zgodilo pri Carmen Stavec, ko so zmagale sestre, to se je zgodilo pri Saši Lendero, ko je dobila od strani publike 12 pik, SMS-ov 12 pik in seveda od strani žirije spet dobila nič pik. To se je zgodilo pri Langi, to se je zgodilo pri Natali Verboten, torej vsi se tega zavedamo. Zaveda se tudi javnost, mislim, da se zavedajo tudi novinarji, vsi mi, ki smo tam na pod odrom in ko se na koncu zve rezultat, ostanemo zgroženi in začudeni in vsaki se zgodi ista pesem. Torej, glih zaradi tega sem želel povedati javnosti, želel sem tudi povedati glas javnosti, kaj ti ljudje me ustavljajo, sprašujejo, zakaj se to vedno dogaja in moram povedati, da me je javnost zelo, zelo podprla po tej oddaji, veliko so klicali, veliko so me ustavljali na ulici in rekli, Werner, hvala Bogu, da je nekdo to povedal, da se upal to povedati to resnico, ki jo vsi mi mislimo, a ne kaj ti nekak imajo nas za bebce, to pa nismo, kaj ti vsi vemo, kaj se dogaja in vemo, da se vedno na tem festivalu in na festivalu EMA dogaja kuhinja. Jaz RTV Slovenije ne rabim za svojo kariero, pošteno sem jo, delal stopnico po stopnico, osvajal sem svojo publiko in a imam jaz za sabo RTV Slovenijo ali ne, bom vedno nastopal v dvoranah, polnil dvorane in pridno delal seveda z vašo pomočjo naprej nastope in koncerte in nove pesmi in nove uspešnice. Še vreme, naveličeni snega, sonca, naveličeni napevov od Wernerja, slike od RTV Slovenija, usedite se na tribuno, rit boste imeli rdečo. Iz Ljubljanskega studija 136, to so bile Vesti na Vesti, pa lep dan.